Drage gledalke, spoštovani gledalci, kot vsak petek vas tudi tokrat lepo pozdravljamo v oddaji Koroški dogodki. Še zadnjič v tem mesecu se bomo na kratko sprehodili skozi dogajanje, ki je v naši Koroški regiji odmevalo v preteklih dneh. Verjamemo, da se bo za vsakega izmed vas našlo kaj zanimivega, zato dobrodošli in vabljeni k ogledu. Na Ravnah so praznovali 70-letnico tamkajšnje srednje šole, ki izobražuje za poklice, ki so danes zelo cenjeni in iskani. S simpatično prireditvijo so predstavili 70 leti te pomembne ustanove, ki odlično sodeluje z gospodarstvom. Po prireditvi pa so si vsi skupaj ogledali novo šolsko poslopje, ki so ga namenu predali pred dvema letoma in nudi odlične pogoje za delo. Dogodka so se udeležili tudi številni dijaki različnih generacij, ki so si nabirali znanje na tej šoli skozi desetletja. Srednja šola Ravne, ki jo v tem šolskem letu obiskuje 538 dijakov, letos praznuje 70-letnico svojega delovanja, kar so med drugim obeležili tudi slovesnostjo, ki so jo oblikovali dijaki in profesori te šole, z nekaterimi gosti. Slovesnost je bila na trenutke kar čustveno obarvana, sploh kar se tiče ravnateljice Ivanke Stopar, ki to šolo vodi že dve desetletji. Zame je to pomemben dan, kajti vsi taki jubileji ponujejo priložnost, da se ozreš nazaj. In moram priznati, da ko se ozrem nazaj po svoji prehojni poti, ne le kot učiteljica, tudi kot ravnateljica, sem več kot zadovoljna. Ne? Kar sem si želela in za kar sem si res prizadevala, vse sem je uresničilo, tako da je po malem že malo kičasto, ampak zgleda, da res koliko vlagaš, toliko dobiš. Nekako se mi je potrdila ta misel v mojem življenju, ni bilo vedno lahko, ampak danes žanjem s takšno mero, da so tudi vse tiste stvari, ki se mi niso zgodile najbolj prijazne, pozabljene. Srečna sem, da smo za našo institucijo šolo uspeli skozi leta obdržati in dvigniti kakovost, da smo napolnili oddelke, da otroci prihajajo, da pri nas najdejo prostor, kjer odraščajo in to mirno in poskušamo pomagati po vseh najboljših močeh. Niso številke, pa to ni fraza, resno so številke in se mi zdi, da potem, ko jih srečujem v življenju in ko mi povedo, kaj mi je ta postaja umestna, pomenila, sem presrečna. Šola in fabrika, kot so nekoč poimenovali železarno, vsa ta desetletja hodita z roko v roki, je dejal glavni direktor Metala Andrej Gradišnik, ter ravnateljici Stoparjevi predal ček v vrednosti 5000 evrov za nakup 3D tiskalnika. Ja, kot verjetno veste, je železarna Ravne pred 70 leti bila soustanovitelj te naše šole in to je seveda nekako tisti prostor, kjer se rojevajo naši bodoči kadri in za nas je to zelo pomembno. Lepo je, da imamo dobre sodobne stroje in naprave, vendar stroje in naprave dobijo pravo vrednost šele z pravimi dobrimi tehničnimi kadri. Mislim, da se ne motim, če rečem, da je odlično sodelovanje med Metalom in to šolo. Res, drži. Jaz mislim, da je to sodelovanje sicer že tradicionalno dobro, v zadnjih obdobjih pa še posebej dobro in mislim, da smo tudi kar nekaj lepih uspehov skupaj dosegli, kot je recimo program metalurškega tehnika, ki se ponovno uvaja na naši šoli z letošnjim letom oziroma šolskem letu 2016-17. In to je le ena izmed pridobitev te šole. Župan občine Ravne na Koroškem Tomaš Rožen je izpostavil medpodjetniški izobraževalni center ter višjo šolo in nasploh izjemen pomen te šole za občino Ravne. Je del naše pomembne identitete, 400 let železarske, jeklarske industrije, tradicije na Ravnah oziroma Mežiški dolini. Je seveda botrovalo temu, da imamo že kar 70 let to srednjo šolo, včasih imenovano industrijsko, sedaj pa srednjo šolo Ravne. In seveda to je neposredni izraz tega, kdo smo, kaj smo na Ravnah, smo kovinari, smo jeklari, smo železari, tako da je šola pravzaprav zelo pomembna za nas. In tudi za celotni šolski center na Ravnah. Se je dogajanje na tej šoli zelo pestro, po 57 letih pa so pred dvema letoma dobili tudi 7,3 milijone evrov vredno novo, odlično opremljeno šolsko poslopje ob gimnaziji, s katero sedaj tvorita lepo celoto. Glejte, Korošci so se znali po drugi svetovni vojni združiti in ustanovili ste se dve šoli, gimnazije Ravna na Koroškem in malo kasneje še rečemo srednja šola Ravna na Koroškem. In
V teh 70-71 letih je res veliko, veliko mladih šlo skozi ti dve šoli in znanje tako ali drugačno je bilo in je za razvoj Koroške regije izredno pomembno. A ne samo z lokalnega. Pomen te šole je izjemen tudi z državnega vidika, je povedala državna sekretarka na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Andreja Barle Lakota. 70-letnica takšne šole pomeni predvsem to, da je dokazala ta šola, kako pomembno je, da se z lokalnim okoljem dobro ujame, dobro energijo najde, da ve, kaj so potrebe lokalnega okolja in da hkrati razvija visoko kakovost in profesionalnost področja, ki je programsko opremljeno v šoli. Tako da je izjemno pomembno predvsem z razvojnega vidika, ker je to tehnično področje še toliko bolj pomembno za državo in naj vam povem, da odraz tega, kako se država zaveda tega, je to, da je to edina šola, ki je praktično dobila nov program, program, ki ga je skupaj z gospodarstvom predlagala. To dokazuje, da je res se zavedamo tega, da šola in lokalno okolje natančno vesta, kaj je potrebno za to, da izobraževanje dokaže svojo vitalnost. Svojo vitalnost in odločnost pa skozi leta dokazuje tudi ravnateljica Ivanka Stopar, ki pravzaprav živi za to šolo, si postavlja izjemno visoke cilje, ki pa jih potem tudi strmo vztrajnostjo in voljo uresniči. Dobro jo poznajo tudi na ministrstvu. To pa moram reči, absolutno. Prej je bilo govora o dihanju za ovratnik. Zagotovo, take šole ne bi imeli tudi brez seveda osebnega angažmaja, tako velikega osebnega angažmaja, kot smo ga deležni pri tej ravnateljici. To pa je posledica izjemnega veselja in ljubezni do dela, ki ga opravlja. Jaz osebno sem ponosna najbolj na to, da sem uspela ohraniti odnos do tega dela tak, kot je. Jaz sem tu z dušo in srcem in nikoli mi nič ni težko. Mislila sem, da bo z leti to mogoče pošlo, da bo se ta izziv, vse to, kar se mi dogaja vsak dan, preden da gremo v službo, da bo to izgubilo svoj čar, ampak ne. Jaz sem še vedno kot prvi zaljubljena ženska, ampak zaljubljena v svoje delo. In kaj si ta ženska želi za šolo, ki ji posveča toliko časa in energije? Vidim, da smo na pravi poti in si želim samo to, da nam bi tako stvari tekle tudi naprej. Vlagati v ljudi je največja vrednota. Jaz sem prepričana, da v mlade jih spodbujati in pomagati kolektivu, da raste. Oprema je sicer težko včasih jo je zagotoviti, ampak še vedno je bistveno lažje kupiti, kot pa ta človeški faktor. Tako da jaz sem ponosna na tisoče tistih, ki so bili naši dijaki, nekoč, na tiste, ki so danes. Posebej sem pa ponosna na to, da so v življenju res uspeli. Pa ne profesionalno, kot ljudje, ker danes veste, kako je s poklicom. Ga imaš, ga zamenjaš, greš sem, greš tja. Če si pa kot oseba zgrajen, pa si kost vsem izzivom, ker življenje ni pravljica. Res je. In v tej smeri bodo na srednji šoli Ravne nadaljevali tudi v prihodnje. Saj vedo, da delajo prav in da so vsi poklici, za katere izobražujejo mlade, 8 jih je do sedaj, v jeseni sledi 9, tudi izjemno dobro zaposljivi in zaželjeni. In kaj naj bi si v današnjem času želeli še več? V kulturnem domu Črni na Koroškem so pred dnevi slovesno prireditvijo počastili 70. obletnico delovanja Gorske reševalne službe na Koroškem. To je bil hkrati ali pa predvsem poklon požrtvovalnosti, nesebični pomoči ter prostovoljstvu, dejavnikom, ki najlepše opišejo delo in življenje gorskih reševalcev. Ob tej priložnosti pa so podelili tudi priznanja zaslužnim članom Gorske reševalne službe Koroške ter se spomnili nekaterih intervencij in reševanj, ki so najbolj zaznamovala njihovo delovanje v preteklih nekaj letih. Poznamo dve ljubezni. Prva je ljubezen do gora in druga je ljubezen do človeka. Obema želimo služiti z vsem srcem. S to mislijo so nas v kulturnem domu v Črni pred dnevi, ko so proslavljali svojo 70. obletnico, sprejeli gorski reševalci Gorske reševalne službe Koroška. In res, ko gre za pomoč ljudem ob naravnih in drugih nesrečah, ne le v gorah, ampak predvsem tam, gorski reševalci na prvo mesto vedno postavijo človeka, ki se je nemočen znašel v stiski. Takrat so vsa vprašanja in vse obsodbe odveč, zbledi pa tudi strah. Lastne želje in interesi, celo osebno življenje je za čas intervencije postavljeno v drugi plan.
Kako pa se je na Koroškem pred 70 leti vse skupaj začelo? Jaz sem postal pripravnik leta 1947. Ta je bilo na celi postaji samo štiri reševalce. Eden je pa potem v Avstriji ušel in ostali samo tri. Pa, jaz sem bil ta prvi pripravnik. Ni bilo tega masovnega pohoda v planine, ko je zdaj. Recimo na Voršlo goro po zimi, če si šel na Voršlo goro, to je po zimi, to je bil že podvih za ta, ne tako povedali, da je shojno gor ta. Največ smo pa imeli dela po zimi, ko so Fužinar bil zelo aktivn in zmeriti smučarske tekme. Smučarske tekme so bile pa malo drugače kot pa zdaj, a ne? Zdaj je smučarski cirkus, zdaj niso smučarske tekme, zdaj je cirkus. Ta je pa bo, da se nabasil smučke na ramo, pa so jih nesel na Voršlo goro, pa na Voršlo gori, recimo smuk z Voršlo gore dol to. To je bilo trpljenje in za tudi je pa tudi več poškodb bilo, recimo, in to smo lepa morali, gorske švalce bili zmeri prisotni, da smo skrbeli, da če se kjer polomo, da smo ga spravili v dolino. Poleti pa je bilo v Radohu, Runta so kar precej hodili, zaradi tega, ker so te, so, je bilo taj nekako čudno za teste, za planike, da so jih taj boljša, pa če, je, kdo je imel lepšo, ne, to zdaj nobed neč ne pogleda, ne, včasih pa, tako pa mislite, kdo je imel lepšo, pa da je v trgu, da je imel za klobuku, jo teste, teste je bil pač as, ne, in zato je bilo nevarno, tudi se je tudi eden, ubil nam zuna in preljanar se je ubil, smo tisti ga spravljali, tam leta 48 smo ga spravljali un. Do leta 49, taj sem šel pa vojakam. Ko sem pa spravljal vojakov preš, se je pa že videl, da štirim več ne gre, ko sem domov prešel, jih se bila že med tem dva nova prešla. Poleti je pač, vam odkrito povem, tak, tam, kje so nucali, mi smo bili v Prevalah in če so nucali kaj pri koči, so pač Štelcar je bil načelnik, on je v meni podpredsednik društva, je pač gorsko reševalno organiziral in smo v sobotah rukzoke napasali, pa smo navršli goro, pir nesli, da so imeli kaj v koči za prodaje, da smo posod bili aktivni, v društvu smo bili najbolj aktivni, recimo v društvu smo bili aktivni, kar zdaj pa pogrešam to. Danes pa so, kot ugotavlja že gospod Sirk, časi drugačni. Mesto ter pomen gorske reševalne službe so se skozi desetletja, tako kot vse ostalo, spremenila. Gorska reševalna služba na Koroškem je bila ustanovljena 1. maja 1946. Vseh teh leti se je usposobilo kar nekaj članov za gorske reševalce. Na začetku jih je bilo 4-5, danes pa šteje naše društvo že 32 članov, od tega aktivnih za posredovanje v gorah jih je 24. Zagotovo pa je tako kot pred leti tudi danes gotovo nekaj. Življenja, brezskrbnega življenja v koroških krajih, z vseh strani obdanih z gorami, si brez gorskih reševalcev nikakor ne znamo in ne želimo zamisliti. Gorski reševalci se mi zdijo izredno plemeniti ljudje. So tisti, ki pri vsakokrat priskočijo na pomoč in pravzaprav ni nesreče, ob katerih ne bi poklicali. V mesecu decembru smo imeli požar visoke razsežnosti, potem kasneje tudi reševanje iz gora in pravzaprav bom rekel, da ne mine teden, da niso vključeni v katerokoli akcijo, ne samo tukaj v naši občini, pač pa tudi širše, saj gre za gorsko reševalno službo Koroške. Sem zelo ponosna, da je sedež te službe tukaj v naši občini, kar se mi ponekako zdi tudi samoumevno, glede na to, da smo vpeti med gore in planine in zdi se mi, da ti ljudje zmorejo nekaj več od mogoče marsikoga, da zmorejo preseči neko sebičnost in se res postaviti za sočloveka, ne glede na dan, ne glede na uro in ne glede na to, da mogoče bi v kakih trenutkih rajši počeli kaj drugega, nikoli ni problem, na vsak klic se odzovejo, tako da lahko rečem samo en velik hvala vsem reševalcem.
Včasih pa se niti ne zavedamo, katera področja delovanja vse in na kakšen način pokrivajo gorski reševalci. Naša gorska reševalna služba deluje na Koroškem, kot že samo ime pove. To so predvsem gore, kot so Uršlja gora, Peca, Olševa, Raduha, Smrekovc. Tu je v bistvu naš teren. Naše naloge v gorah so pač pomagati vsem tistim, kateri pač potrebujejo našo pomoč. To pomeni, a so zašli, a so se poškodovali na poti na gore ali z nje, ali jih je presnetil kak snežni plaz. In vseh teh področjih v bistvu imamo še kotline, imamo še, smo usposobljeni za reševanje padalcev iz dreves. Vse to je pač naloga gorskega reševalca na Koroškem. Da pa lahko svoje delo nemoteno opravljajo, sta pomembni tako opremljenost kot usposobljenost. Seveda vsak reševalec ima svojo zaščitno opremo. V posredovanje vzamemo skupne opreme, to je vsa tista oprema, ko jo pač potrebujemo, od nosil do rečma, razne vrne tehnike, do vitl, da lahko nekoga dvignemo, do teh krampižlerjev, da lahko gremo v drevesa. In delo vsakega tega gorskega reševalca v bistvu je, da zna vse te viščine, katere potrebujejo. Šolanje za gorskega reševalca traja najmanj 3 leta. Najprej postane pripravnik v društvu, nato se začnejo usposabljati za zimski del reševanja, potem letni del, vmes še specializacije. Seveda mora pa vsak gorski reševalec imeti tudi 80-urni tečaj iz prve pomoči. Ob tej priložnosti, ko gorska reševalna služba Koroške praznuje visok jubilej, jih je na osrednji slovesnosti v Črni obiskal tudi predsednik Gorske reševalne zveze Slovenije, ki trud in požrtvovalnost Korošcev izjemno ceni. Domačim gorskim reševalkam in reševalcem pa je, kot je v zvezi že navada, podaril tudi vrv, ki ponazarja vez z življenjem in jo najbolj občutijo tisti, ki v hribih in gorah kadarkoli potrebujejo pomoč. Koroška postaja je, moram reči, ena tistih v prvi polovici po ustanovitvi, tudi po številu akcij, kar zelo močno oziroma imajo kar ogromno dela. Izkažejo se pa praktično čisto v vseh reševalnih akcijah. Ne nazadnje tudi v požaru, ki je nekaj mesecev nazaj na Peci delal škodo, tako da so zaupanja vredni fantje. Na prireditvi, ki so jo s kulturnim programom popestrili pevski zbor Adoramus ter otroci osnovne šole Črna in podružnične šole Javorje, so se s priznanji spomnili tudi najbolj zaslužnih med člani. Tokrat so priznanja prejeli dr. Janez Gorjanc, Ferdu Pušnik Dodi, Erik Sirk, Ivan Plešnik, Karli Mostner in Rok Zagrnik. Ne le nagrajenci, temveč vsi gorski reševalci pa si zaslužijo velik poklon vseh nas. Poklon v upanju, da jih nikdar ne bi potrebovali, a z zavedanjem, da če jih vendarle bomo, se bodo na naš klic na pomoč brez pomišljanja nemudoma odzvali. Naravno se je s Kotljado zaključil 3. festival Solzic, ki je v pesmi, besedi in plesu poklon Koroški. Od četrtka do sobote so se zvrstile številne prireditve, vse pa so imele rdečo nit – solzice. Festival je tudi letos uspel in prinesel novosti, med katere sodita koroški gartlc pred kulturskim župniščem in skulptura 3 solzic, torej šmarnic, ki sredi kotel predstavljajo 3 koroške doline, pri njenem nastanku pa so sodelovali Metal, Srednja šola in občina Ravne ter Društvo Solzice kot organizator tega festivala. Letošnji 3. festival Solzic se je pričel v Prežihovih kotljah s kar 2 novima pridobitvama, ki bosta vedno spominjali na ta festival. Najprej so ob župnišču odprli koroški gartlc, torej vrtiček z avtohtonimi koroškimi rastlinami, katerega pokrovitelj je arboretum Volčji potok, posvojitelj pa Srednja šola Ravne, kar dokazujejo tudi z listino in ključem. Takoj zatem pa so prerezali trak na jekleni skulpturi Solzice, ki svojimi 3 cvetovi simbolizira 3 koroške doline. Stoji v središču kotel in je odličen rezultat Metala, Srednje šole Ravne, Ravenske občine in Društva Solzice.
Izjemno lepo pride ta skulptura do izraza zvečer, ko je vsak cvet solzice osvetljen. Otvoritve letošnjega festivala sta se udeležila tudi generalna direktorica Direktorata za turizem in internacionalizacijo na gospodarskem ministrstvu Eva Štravs-Podlogar in državni sekretar na uradu vlade za Slovence po svetu in v zamejstvu Rudi Merljak. Oba sta bila nad festivalom Solzic več kot navdušena. Čudovita. Mislim, da je res ideja dobra, da izredno me je danes navdušal to, kako iz različnih koncev ste se povezali skupaj ljudje od šol, obeh srednjih šol, do da dijaki sami izdelajo ta simbol, v bistvu solzice v kotljah, filatelistično društvo, pevski zbor, seveda župan, glavni del gospodarstva, da tudi podpira tako po najboljših močeh finančno kot tudi osebno. Mislim, vse to se mi zdi res tisti pravi način, če hočemo del sebe, svojega okolja, deliti z gosti. In to je smisel turizma. Na festival Solzice. Ja, jaz sem na tem, kar sem doslej zvedel o festivalu Solzice, na tem, ki se pripravlja letos in na tistima dvema, ki sta bila že lansko in predlansko leto, navdušen, ne navdušen, očaran in ne vem, to je zame eno veliko odkritje in upam, da bo res šel naprej v tem smislu in mu želim vse najboljše tudi znaprej. Ena krasna stvar, res. Katere uradno otvoritev je izjemno popestril domačin Spreval, sicer pa živeč v Ljubljani vsestranski umetnik Matjaž Pikalo, ki je med drugim predstavil tudi svojo novo knjigo Rekla si, da hočeš. Tudi njega je ideja festivalskih Solzic navdušila. Ja, prima, ne. Mislim, žal mi je, da je očitno prejšnji festival, ki je bil predhodnik, pač končal svojo pot, ampak vesel sem pa, da ga ta festival Solzic z lepim imenom nadaljuje in upam, da bo postal tradicionalen. Tega si seveda najbolj želijo organizatorji, na čelu z idejno vodjo in gonilno silo tega festivala Renato Picej. Zato so v njegovem okviru tudi stalnice, kot je dogajanje na trgu pred gostilno Lečnik, kjer je bil ves popoldan drugega festivalskega dne namenjen kulturnemu dogajanju, v katerem so še posebej navdušili varovanci Centra za usposabljanje, delo in varstvo Črna, ki so nas povabili na vožnjo z avtobluzom in prikazali res enkratno predstavo. V notranjosti Lečnikove gostilne pa so med tem odprli razstavo risbic o solzicah, ki so jih ustvarili otroci iz ravenskih vrtcev. V okviru petkovega dogajanja pa so podelili tudi tradicionalni venec solzic, ki ga je poslal ko Avseniku in Mitji Šipku letos, žal posthumno, prejel akademski slikar Karel Pečko, prevzela pa ga je občinska svetnica v mestni občini Slovengradec Lidija Konečnik-Mravljak. Petkov večer pa je bil namenjen družabnemu delu, ki so ga tudi leto zapolnili odlični pevci legendarne skupine Pepel in Kri. Tretji dan pa je zaznamovala kotlijada, na kateri se kuhajo jedi v kotlu, seveda sredi kotel. 8 ekip se je potegovalo za lepe nagrade in vsi so se izjemno potrudili. Za kotlijado smo danes pripravili iz Lovska družina Prižihovo, smo pripravili srnin golaš in to res samo srnin golaš po našemu koroškemu receptu, ko jih imamo že par let in tudi hodimo na tekmovanje po Sloveniji. Lani smo, predlansko smo dosegli drugo mesto v Murski Soboti, tako da smo še kar uspešni. Mi upamo, da bo letos stodi, pa dober tek druga bo košta. Mi pa pripravljamo bograč, prekmurski bograč, sicer smo z Međimurja, kulturno društvo Međimurje iz Velenja, delamo pa prekmurski bograč. A je kaj posebnega v takem bograču ali v vašem slučajno? Ja, zmeraj v vsakem bograču je nekaj posebnega in vsakokrat drugače rata. A imate kakšno skrivnost morda, da je še boljši? Ja, zmeraj. Imamo kaj sabo, kaj v žepu, levem, desnem, pol pa odvisno kaj damo, s kjerega. Ha, letos tudi neko variacijo zelenjavne juhe z dodatki mesa. Kot vidite, v osnovi imamo največje dejansko čebule, potem imamo tudi neki pora, korenčka in še par nekih dodatnih začimb. Od mesa pa uporabljamo divjačino, govedino iz koroških kmetij in tudi nekaj svinjskega mesa. Ampak ugotavljam to, da smo mi edina ekipa, ki je do zdaj na vseh treh
teh bogračanah prisotna, kar pa moramo reči, da smo vztrajni in tudi letos vztrajamo in upam, da bo tudi obiskovalcem to všeč. Zdaj pa, vsak, kaj bo pa produkt, bo pa vsak sam prisodo. Za čim vidim, da imate celo množico? Glejte, ja, če zdaj preštejem, mislim, da je kar nekih 10, tako da količino, koliko pa dodamo, je pa stvar, bi rekel, občutka, pa bomo videli, kaj bo iz tega nastalo. Dravograjčani pa pripravljamo pravo repno župo ali repičev župo, kako rečejo, pa flancate, krhke, pa miške. A je kakšen poseben recept za to repičev župo? Ne, to je čisto preprosto, tako je bilo v starih časih, tako je mama mi učila kuhati, tako danes to kuham. Krompir, korenček, petržil, povojček, pa to je to. Pa je v cvirkem zabeleno, no. Kotulski gasilci pa so bili ob kuhanju zabeljeni z lepo pesmijo, ki jim jo je podaril dravograjski Bica band. Jaz vidim, da se vi družite med seboj. Ja, zelo pri taki prijetni glasbi pa takimi dekletami je prav prijetno. Slušajte, in zdaj to jaz vidim, da so vam same deklete prišle za pet. Časi so po bi hodili puncam pet, danes je pa obratno očitno. Ja, je pa taka lepa pesnica, voda so lepo zaigrale in lepo zapele, pa zelo lepo so oblečene. Pa lepe so. Pa lepe. Pesmica je lepa, obleke so lepe, ženske so lepe, gospod. Nasmijane, tako da je res prijetno gotlah, no. Zdaj boste vi njim vrnili, pa jim boste vi trije zapeli, ali kako? Pomagamo skupaj. Vi boste povabili. Da smo ljudje, skupaj, da zapojemo eno. Daj, men da obrati. Imate pa glasbeno željo, lahko zapojemo tudi kjero. Kam le čas beži. Vsem nam beži, ali? Gospe, kako to, da ste prišli sem do gospoda? To vprašate. Ja. A veste, še vedno se nam fantje dopadajo, pa gledamo za njimi, tako da smo šli za njimi. Lepo nam je z njimi. Sprejeli so vas lepo videti. Ja, krasno in vse sorte so nam obljubili, ne samo župo, samo ne bomo povedali kaj. A mislite, da je vse za verjet, kaj obljubijo? Ne, mi veliko ne verjamemo, ampak danes delamo galamo za turistično društvo Dravograd, ker smo z Dravograda, babice, stare smo 500 let, vagamo 550 kil, imamo 30 vnukov, ko nucajo gnar, nam je pa lučno. Zdaj tile fantje vam pa golaž ponujejo namesto denarja. Tako, gasilce moraš vedno neka ponuditi. Kol se ne ve, kdaj jih bomo rabili, ne? Tako, ko gori, so ta prvi oni. Ste vi babice ali ste bice? Bice, Bica band. Zdaj se mi je zdelo, ko ste rekli babice, da to ni po koroško. Ko niste čista korošica, pa mislim, da ne zastopite, kaj Bica. A ja, vi ste zaradi mene rekli, babica. Tako, tako, ker moramo imeti prevajalca tudi. A res? Vi ste prevajalka očitno? Ja, kjerakoli. Moški, povejte mi, kaj vi kuhate v tem vašem loncu? To je pa neka jed, ki je skuhaj na žlico. Dedi ali pa bica neka dobrega skuhi na žlico. To je koroška neka jed, mešana, podobno bi rekel, prekmurskem bograču, sestavine so pa meso, krompir, pa zelenjava. Zdaj pa, če se bice zraven dajo, bo tudi piskar prazen? Ja, bom pa ponovili. A imate sestavin dovolj zraven? Trgovina, Mercator je tu blizu, tako da noben problem ni, pač ne bo pristno koroško, bo pa iz trgovine ven. Bo pač slovensko. Bo pa slovensko, tako. Ja, a kotle pri kuhanju niso bile zastopane samo z gasilci in lovci, ampak so za kuhalnice poprijeli tudi mladi, simpatični Kotulčani iz krajevne skupnosti. In kaj so kuhali? Kotulski bograč. Pa jaz mislim, da bo naš bograč najboljši, ne zato, ko smo na domačem terenu, ampak imamo kohe take, ki se spoznajo. To je pa skrivnost. Zdaj, razen, če imate kako kuverto zravno, to bomo pa vse izdali. Ne, v glavnem, not imamo govedino, divjačino, svinino, pa vse ostale začimbe, to pa če nam bomo izpovedali, ker to je pa skrivnost. Ne? To imamo pa v krajevni skupnosti, not v eni vitrini, naš recept, tak da. In k delu navajajo že tudi najmlajše krajane. Kaj pa delaš? Lupim krompirej. Krompir lupiš, zakaj pa bo ta krompir, kaj misliš? Za jest. Za jest, kaj pa kuhajo te ti veliki gospodje? Bograč. Bograč, a ti rad ješ bograč? Ja. Kako se ti pa zdi? Fajn. A ti tudi kaj kuha že? Ja. Kaj si pa že skuhal? Mami, sem pomagal žgance včasih
i pomagam kuhat, pa noni včasih pomagam kuhat švešpl nove knjedle. A res, a se vama kdaj kaj zasmudi tudi? Včasih. Ja, to se pač tu in tam zgodi vsakemu, ki kdaj kuha. Najbrž tudi kuharski sekciji Kluba Korošcev v Ljubljani, ki so stalni udeleženci kotljade. Mi smo pripravili pa pravo, staro, arpičevo župo s povojčkom in pečenimi kožami. A je lahko še bolj koroško, staro koroško. Malo recepta, prosim. To pa kot vse jedi koroške stare, zelo malo. Krompir, voda, povojček, kože se spečejo prej na 220 stopinj Celzija, morajo biti take puhaste. Ja, to je pa že kar skoraj vse. In dobro ste kuhali, sem slišala, tudi že nekje druge. Ja, Ljubljančani počasi spoznavajo našo kulinariko koroško in to bi bila moja velika želja, da bi še kdo drug te naše zaklade koroške spoznal, pa tudi korošci. Eno novico imam. Knjigo delamo. 250 strani, stari koroški recepti, na modern način, ampak receptura je stara, ker mi mislimo, da je treba staro kulinariko obuditi. To je, bi rekla, naše poslanstvo. Naj bi bila že končana 1. oktobra, bomo videli, če nam bo uspelo, če ne pa malo kasneje. Je pa že uspel 3. festival Solzic, ki mu trdno ob strani stoji občina Ravne na Koroškem. Ja, letos je kar par presežkov festivala, ki ne bodo ponovljivi, kajti se vsako leto ne moremo postavljati jeklenega kipa v Kotljah, na tej vhodni točki v vas Kotlje. Tako da res je ta jeklena struktura Solzice, nas krasi, zlasti je lepa zvečer, ko se prežgajo luči in pa gartlec, koroški gartlec kot ideja gojenja avtohtonih značilnih rastlin v tem gartlecu. Poleg tega pa letos štartamo tudi za dogodkom v peklu, v Prežihovem peklu, kjer je on nabral te Solzice, po katerih se so tudi navdihuje, iz katerega črpa festival Solzic. Katerega idejna vodja in gonilna sila je Renata Picej, ki je bila ob koncu sicer utrujena, a zadovoljna. Zelo. Predvsem zaradi ljudi, ki so želeli stopiti zraven. In to se mi zdi je najbolj bistveno, kajti samo skupaj lahko naredimo dober festival Solzic, ki je omaž koroški, tej pokrajini pod Uršljo, vezani seveda na Solzice. Solzice skozi Prežiha in Solzice skozi naravo, ki je tukaj, tradicijo, življenje človeka. In mislim, da je lepo, kajti ljudje prihajajo, se nam pridružujejo. Zahvaljujem se filatelističnemu društvu, ki so se nam pridružili. Društvo likovnikov Mežiška dolina je želela pristopiti, ampak so bili majčken prepozni. Ampak veliko je ljudi, ki prihajajo. Danes so prišli celo iz Kopra. Zvedli so, da imamo to zadevo in bi želeli nastopiti naslednjo leto. Skratka, festival lahko uspe samo, če smo skupaj, kajti samo skupaj lahko naredimo tudi Koroško, ki je padla iz vseh zemljevidov, Koroško, turistično destinacijo, ki bo znana v Sloveniji in v tujini in vedno smo in turizem in življenje, izključno ljudje. Zato pa so bili letos prisotni tudi gostje iz Vojvodine in Avstrije, kar je znak širšega povezovanja. In zanimivo je, da so pri kuhanju zmagali prav gostje iz Srbije. A ker je prva nagrada vikend v banji Janković v Apatinu v Vojvodini za 4 osebe, so gostje iz Srbije nagrado prepustili drugo uvrščenim. To pa je bila ekipa turističnega društva Dravograd, ki je tako zmagala pred kulturnim društvom Međimurje iz Velenja in kotulskimi gasilci, ki pa so prijeli ček v vrednosti 1000 evrov, ker so v Merkatorjevi akciji zbrali največ zamaškov. Dravograjčani so bili seveda več kot veseli. Ja, glejte, nam ta nagrada res veliko pomeni, namreč mi zelo dosti tekmujemo in smo kar fejst tekmovalni in zato, da nagrado dobimo, je to za nas nekaj fajnega, posebej pa za našo Cvetko, našo kuharco, seveda to je eno veliko priznanje za nas. Zdaj pa v Srbijo. Ja, bomo pa šli. In to z velikim veseljem, kot bodo organizatorji z veseljem pripravili 4. festival Solzic, saj je tudi 3. zelo uspel.
Ob 75. obletnici rojstva Hermana Vogla so v Aleji zaslužnih pred Narodnim domom v Mežici pripravili slovesnost ob odkritju pesnikovega doprsnega spomenika, ki je delo akademskega kiparja Mirsada Begića. Slovesnosti ob odkritju so se udeležili tudi nekateri Voglovi sorodniki, za kulturni program pa so poskrbeli dijaki gimnazije Ravne na Koroškem. Ob tej obletnici pa je nastala tudi priložnostna filatelistična razstava, ki je na ogled v avli občine Mežica. Letos mineva 75 let od rojstva pesnika, publicista, novinarja, prevajalca in urednika Hermana Vogla. Umetnik, po rodu Mežičan, po izobrazbi pa slavist, je pred nekaj dnevi v Aleji zaslužnih dobil tudi mesto, ki mu pripada, in doprsni spomenik, s katerim bo spomin nanj ostal večen. Poglejte, tu stojimo pred Narodnim domom, kjer pravzaprav na tem platoju urejamo alejo zaslužnih mežičarjev in eden izmed njih je prav gotovo tudi naš veliki pesnik Herman Vogel. To mesto mu pritiče in hvaležni in ponosni smo, da lahko danes odpiramo njemu v čast kip. Ta plato smo nekako na novo zastavili, na tej desni strani sedaj umeščamo pet pedestalov, na katerih že stojijo torej dva kipa in želimo si, da nekako ta kraj ob našem kulturnem delu, ki kulturnem domu, pravzaprav še dodatno nadgradimo. Menimo, da je v Mežici še kdo, ampak s tem ne bomo hiteli, ker je zato treba temeljiti premislek in tudi čas. Ob odkritju so se slovesnosti udeležili tudi nekateri pesnikovi sorodniki, med njimi brat, ki se je obeležja, razumljivo, še posebej razveselil. Jaz mislim, da je to za Mežico velika reč. Predvsem zato, ker je to zastavljeno kot, da bo aleja še več ljudi in zato smo se tudi od začetka menili tako, da bi bili vsi enako veliki, da ne bi nikdo izstopil pa tako. Drugač pa mislim, da si je kot, tako kot pesnik, kot urednik, založba obzorja je bil dolga leta urednik, da si je to zaslužil. Pred tremi leti mislim, da je v Mežici bil simpozij o njem, tako da drugač pa mislim, da ga tudi vse ti Mežičani in to ga v glavnem poznajo. Mežičani, predvsem njegovi sodobniki, so torej Hermana Vogla dobro poznali. Nekateri se ga radi spominjajo še danes. So pa nekoliko manj z njegovim delom seznanjeni dijaki srednjih šol, saj Vogel, ki je tragično preminil razmeroma mlad, še ni našel svojega mesta v šolskem programu. V našem rednem programu oziroma v berilih, ki jih imamo, ni, ampak vseeno pa smo že kot dijaki slišali o tem našem mežiškem oziroma koroškem pesniku, ki pa nekaj pesmih pa tudi poznanih. Kljub temu pa ga vsaj poustvarjalci njegovih pesniških del, ki so sodelovali tudi v kulturnem programu ob odkritju spomenika, razmeroma dobro poznajo. Ja, moram reči, koliko sem bral njegove pesmi, da je bolj tako tematične, bolj tako ne ravno optimistične, bolj pesimistične, ampak vse eno pa so kar dobre oziroma in menim, da bi jih lahko morda celo res bile v berilo, kot pač v našem učnem načrtu. Morda pa mu še manjka to, gledal to, da je on umrl kar mlad in mu je morda manjkalo ravno te malo pesniške izkušnje, malo te starosti, da bi potem dejansko se lahko kosal z temi uveljavljenimi pesniki, ki pa so v berilih. Poznavanje portretiranca, v tem primeru Hermana Vogla, pa je ključno tudi za umetnika, ki je skozi kip upodobil mežiškega pesnika. Seveda se začne z tistim temeljnim, to se pravi literaturo in seveda kraj, ki je ustvarjal živo. Glede na to, da v tej dolini je en pesnik, ki je kosmičen, intelektualno in duhovno, je nad in to me spominja na tisto mojo definitivno pot, ko sem jaz iz enega linearnega prostora šel v svet in te oblikuje, to se pravi, imaš ta pečat. Po drug stran razumeš in jaz sem tisti dejansko avtor, ki je znal transponovati v materijo to čutenje. In racionalnim mišljenjem in čutenjem, da sem dojel eno osebnost kot je Vogel.
Ob 75. obletnici Voglovega rojstva pa so v Mežici pripravili tudi filatelistično razstavo, ki bo še nekaj dni na ogled v avli občine Mežica v času uradnih ur. Koroški filatelisti so tokrat ubrali nekoliko drugačen in nepričakovan pristop. To je po eni strani mogoče mala provokacija, filatelistična razstava, namreč razstava je v elektriki. Ampak ko smo se pogovarjali, kako bi lahko predstavili delo takega človeka, kot je Hermann Vogel, smo ugotovili, da je on po eni strani razsvetljeval prostor, uporabljal besede, podobno kot elektrika, ko je ni, je ni, ampak ko nastopi tema in je ni, čutimo nek manjko. In tako je tudi pri Hermannu Voglu. Ko čuješ njegove pesmi, ki jih interpretirajo drugi ljudje, šele začutiš te besede in za tega smo rekli, predstavimo elektriko nekaj modernega, nekaj tega, kar je nam vsakemu samoumevno, ampak začutimo pa šele takrat, ko tega več ni. In tako je tudi z Hermannom Voglom. V bistvu, ko nobeden od nas, ki smo pač malo mlajši, ni prav poznal, oziroma vedel si nekaj, ampak skoraj nič, neznani znanec. Sedaj pa za to razstavo hočemo spodobiti, da ljudje razmišljamo tudi o drugih stvarih, ne o tistih samoumevnih, se pravi, rdeča, rumena. In za to razstavo in z tem spomenikom mojstra Begeča pa lahko vidimo ljudi drugače, oziroma osebe drugače in tudi njihovo delovanje drugače v prostoru. Kot je v nagovoru v imenu Društva slovenskih pisateljev dejal pesnik in pisatelj Marko Kravos, poezija Hermana Vogla še danes sega v živo, polna zamokle, iskrene in zgoščene prizadetosti, ki pa je vsa prežeta zelenino privrženosti življenju, zvestobo lastni pokončnosti, z globoko korenino v narodnostni ozemljenosti. In takšno pisanje je bilo včasih ustvarjanja pesnika Vogla nekakšno izzivalno veslanje proti toku. Je pa Mežičan tudi sicer izstopal med svojimi pesniškimi tovariši. Bil je redko beseden, a odgovoren in zanesljiv, toda z razpoko v srcu. Njegov pesniški opus prav zaradi svoje neobsežnosti nima škrbin, nima ohlapnih mest in nagovarja tudi današnji čas. Torej mu velja kdaj tudi prisluhniti. In če se zdi, da njegov glas ni dovolj prodoren, se sprehodite po Mežiški aleji zaslužnih, kjer vas bo svojo čudovito podobo zagotovo znal nagovoriti. Ob odličnih rezultatih naših plavalcev na tokratnem evropskem prvenstvu v Londonu, kjer je Ravenčanka Tjaša Oder dosegla celo medaljo, bronasta je bila, so na Ravnah pripravili za njih sprejem, s katerim so se poklonili odličnim športnikom. Plavanje je še enkrat znova promoviralo Koroško in Slovenijo in, kot vedno, so tudi tokrat odločilno vlogo pri tem imeli Ravenčani. Čestitamo! Pred domom telesne kulture, v katerem je pokrit bazen, so Ravenčani pozdravili svoje plavalne junake. Simboličen kraj, saj so tukaj prvič zaplavali, v tem bazenu pa so preživeli in še preživijo dolge ure treningov. Odlični rezultati. Tjaša Oder se je vrnila z bronasto medaljo, Damir Dugonič je bil dvakrat šesti, tudi Gajana Tlačen in Janja Šegel sta bili med deseterico, so bili seveda več kot dober razlog za veselje, tako v plavalnem klubu Fužinar, kot nasploh v Plavalni zvezi Slovenije, kjer je predsednik tako kot pri Fužinarju Miran Kos. Torej, plavalni klub Fužinar je ponovno se izkazal kot vodilni plavalni klub trenutno v Sloveniji. Imamo kar 4 finaliste iz našega kluba, torej Damir dvakrat, Tjaša dvakrat, Gaja in pa seveda Janja Šeglova v štafeti. Mi imamo trenutno 3 100% udeležencev olimpijskih iger, 2, Damira in pa Tjašo Odrovo. Gaja oziroma Janja Šeglova je odplavala A normo slovensko. Te norme niso, ne pomenijo 100% udeležbe, ampak pomenijo, bom rekel, 99% udeležbo, ker mora priti še povabilo Mednarodnega olimpijskega komiteja na osnovi Svetovne plavalne zveze. Nekak je bilo rečeno in vse v praksi do zdaj, da se bo seveda to dogajalo. Kako pa ste z vidika Plavalne zveze Slovenije zadovoljni s tem rezultatom? Torej, absolutno so bili preseženi dosedanji finalni nastopi. 9 finalnih nastopov smo imeli.
Bistvena razlika tega prvenstva od prejšnjih je ta, da vstopajo novi, mladi plavalci, do sedaj relativno nepoznani v članskih kategorijah v Evropi. Tjaša Odrova, medalistka, John Peter Stevens, Gaja Natlačnova, finalistka. Janja Šeglova je plavalka, ki je v svoji starosti svetovno merilo davč od spredaj. Zdaj to seveda v mojih očeh to pomeni, da imamo dobre potenciale. Kar se je tokrat še posebej pokazalo pri Tjaši Oder, ki je bila odlična bronasta na 800 metrov prosto in četrta na 1500 metrov prosto z državnim rekordom. Seveda je več kot zadovoljna, ta medalja pa ima zanjo še poseben pomen. Medalja mi pomeni zelo veliko, saj je to moja prva članska medalja in zato sem še, ima še ne vem, nek večji pomen zaradi tega, ker še na članskem prvenstvu nisem osvojila medalje. Odplavala sem tudi zelo dober rezultat in ja, to vse pove, da pač ta medalja nekaj posebnega zdaj v moji zbirki medalj. Je težak preskok iz mladinske v člansko reprezentacijo? Ja, je kar težak, no, sej to se tako žive. Pač tisti, ko bolj spremljajo plavanje, bojo, da je pač iz mladinske v člansko vrsto težko priti, saj je v članski vrsti malo več letnikov, vsega je pač malo več punc. In ja, zato sem jaz tudi po moje tako dolgo rabo, da sem nekot zdaj po petih letih spet osvojival medaljo. Damir Dugonjić je bil dvakrat šesti, kar je seveda odlično, a Damirjevi cilji so vedno medalje. Ja, seveda, želel sem si več. Na vsakem prvenstvu se želim domov z medaljo. Realno gledano pa seveda ne morem vedno priti z medaljo. Želel sem si plavati predvsem 100 metrsko razdaljo pod minuto, kar mi je skoraj uspelo. Bil sem par stotinkov daljen od tega, tako da sem z 100 metrsko razdaljo zelo, zelo zadovoljen. Z 50 pa ni bilo tista pravi hitrosti, tako da tudi to sem občutil vseh treh dirka po finalu in pretekmovanju. Ja, to se časi zgodi, da ne trofiš ta pravo formo. Tako da zdaj sem že nazaj v treningu in delam na tem, da dobim hitrost nazaj. Pridno pa dela tudi mlajša generacija plavalcev. Saj sta se Gaja Natlačen in Janja Šegl domov vrnili z 8. mestom. Gaja na 1500 metrov prosto, Janja pa je bila del štafete 4x200 metrov. Tjaša Oder ima je vzornica. Sej mi je tudi vzornica po eni strani, čeprav je ona bolj na dolge proge, jaz pa na krajše, samo vseeno se tudi zgledujem po nje. Ja, pač meni glede na to, da me da res skup trenira, ima Tjaša res neko zgled, da vidim, da lahko jaz tudi enkrat dosežem to, kar je ona, mama istega trenerja, spodbujama druga drugo, kar pa se mi zdi ful pomembno tudi v našem klubu. Verjetno smo zato tak dober klub, zato ker spodbujamo drug drugega, res tako timski duh. No. Kako je bilo v Londonu? Super, imeli smo se res odlično. Mislim, da pri meni je bo prisotno kar veliko treme, glede na to tudi prvo finale pa to. Ampak glih to, no, starejši plavalci, bolj izkušeni, sploh Tjaša, meni je veliko to pomaga. Tjaša zra mene v finalu, ne vem, mi je malo rekla pred štarto, ajde zdaj. Je pač res je fajno, da je bo kar lažje z njimi, no. Ja, to je bo moje prvo člansko evropsko prvenstvo, kjer je bo prisotno treme pa strahu. Probala sem ga premagati, pa se pol to ni na rezultatih ful pokazalo. Drugač pa mi je bo všeč, tako da se veselim še naprej takih tekmovanj. Takšnih rezultatov pa se seveda veselijo tudi na Ravnah. Saj je to odlična promocija, za katero ravenski plavalci poskrbijo vedno znova. Ja, res je, tudi tokrat smo soplavalci iz Ravn, pardon, zastopali so tako naš klub kot državo in lahko smo ponosni, da smo Ravenčani imeli kar 4 vidne, dobre udeležence, torej nedavnega evropskega prvenstva v plavanju, kar so da je izjemno velik uspeh in to so pravzaprav uspehi, ki so težko ponovljivi in jih tudi plavalni klub pravzaprav preteklosti še ni dosegal. Tako da so nedvomno plavalci naši ambasadori, delajo tako imenovno promocijo za nas, nas predstavljajo v tem konkretnem primeru ne samo plavalnega kluba Fužinar, ampak so tudi Republiko Slovenijo. Odličnih rezultatov pa so seveda še najbolj veseli starši plavalk in plavalcev in tokrat so najbolj slavili pri Odrovih. Ja, presrečni. Nekot smo dosegli po 15-letni plavalni karieri, da je Tjaša 5 mladinskih kolaj nadgradiva tudi s člansko kolajno. Upajmo, da bomo
že na naslednji tekmi si zastavili malo više cilje. In te cilje si zastavijo kar družinsko. Saj je v plavanje upeta cela družina. Za ženo veliko naredimo tudi za to plavanje. Ne? Že 15 let pravzaprav oba zjutraj v petih vstajamo in pospremimo Tjašo na prvi skok v vodo. Pa tudi finance niso zanemarljive. Ja, poglejte, seveda, vse to se letošnje leto kar krepko izraža tudi na našem družinskem proračunu, ker moramo Tjaši šolanje v Ameriki to leto sami plačevati. Drugač pa seveda tudi plavanje ni več poceni šport, če hočeš obdržati stike z konkurenco. In najmočnejša konkurenca bo že kar hitro na olimpijskih igrah. Ja, Rio. Rio je tudi glavni cilj letošnje sezone. Evropsko prvenstvo je bilo neka proba forme, da vidim, kak se obnašam, kak se počutim v takih treningih in zdaj delam. Tako da vidim, da sem dobro na to, kar je tudi glavno, ker to bom tudi plaval tam na olimpijskih. Mi pa manjka hitrost, tako da zdaj teh dveh mesecih in pol bom delal predvsem na tem, da se vrne tista svežina, da imam tisto hitrost, da prav. Tudi Tjaša bo plavala v Riju in morda še kdo. Za vse bomo držali pesti, tako kot jih vedno. Za dosedanje uspehe pa vsem skupaj in vsakemu posebej lahko izrečemo le iskrene čestitke. Prejšnji teden je po celi Sloveniji potekal festival ljubiteljske kulture, ki je pokazal bogatstvo naše kulture in ljubezen ljudi do pesmi, plesa in glasbe. Tudi v Slovenj Gradcu so obeležili ta teden na več načinov. Najodmevnejši je bil sredin popoldanski nastop številnih skupin, ki so predstavile različna področja ljubiteljske kulture, ki jih sodelujoči posvetijo številne proste urice, za kar nikoli ne zahtevajo nobenega plačila. Slovenija se s tednom ljubiteljske kulture pridružuje evropskim državam, ki s tem tednom opozorijo na pomen, kakovost in množičnost ljubiteljske kulture v sodobni družbi. Tudi Slovenj Gradec ni izjema in vsako leto številnimi dogodki opozori na skoraj da vsakodnevno prisotnost te zvrsti kulture. Teden ljubiteljske kulture pomeni, da smo se tudi v Sloveniji, kot nekatere še druge evropske države, poklonili ljubiteljskim kulturnim ustvarjalcem, ki nas navdušujejo, ki nas svojimi dogodki, svojimi kulturnim ustvarjanjem, tako da smo rekli, da tudi v Sloveniji letos že tretjič poteka teden ljubiteljske kulture, da se poklonimo kulturnim ljubiteljskim ustvarjalcem. Ja, vemo, da ljubiteljska kultura ima velik pomen na splošno, za preživljanje prostega časa, predvsem pa za dopolnjevanje, bi rekel, tudi zgodovine slovenskega naroda. Vsi vemo, da se je slovenstvo začelo z pripevanjem slovenskih ljudskih pesmi in se skozi stoletja nadaljevalo do danes, ker hvala Bogu, da imamo veliko, veliko ljubiteljskih kulturnikov. Ljubiteljska kultura je v Sloveniji res množična, raznolika in izjemno kakovostna. Svojo bogato tradicijo črpa iz sredine 19. stoletja, ko so bili tabori in čitalnice in ko je bila organizirana ljubiteljska kultura nosilka celotne slovenske kulture. Danes predstavlja dobro organizirano in strani Javnega sklada za kulturne dejavnosti in Zveze kulturnih društev strokovno podprto vsestransko gibanje ustvarjalnih potencialov, ki vključuje nekaj več kot 107 tisoč ljudi v 5 tisoč kulturnih društvih in skupinah. In Koroška pri tem ne zaostaja. Ja, res je. Ogromno društev imamo v celi regiji, moram reči. In tudi te prireditve v tem tednu imamo 31 prireditev, samo na Koroškem. Moram se pohvaliti, da v teh kar 23 v Mislinski dolini. Skratka, ljubitelji so se resno lotili tega tedna in hvala Bogu, da bodo tudi pridno delali in, bi rekel, oplemenitili okolje, kjer delujejo. Pokojni Pečko bi dejal, ljubiteljska kultura, to pa niso špasi. Ja, to se pa strinjam. Smo imela večkrat debate v kavarni, a ne? In ko smo prišli na kulturo, moram reči, da je imel zelo tako interesantno misel. Je rekel, vse je Murko na sozadnje, kultura ni ljubiteljska, ni amaterska, ni profesionalna, kultura je dobra ali pa slaba. Zato pa ljudi v kulturne vode ni težko pridobiti.
Ne, to je oblika druženja. Ne? Popoldančno kulturno ustvarjanje je oblika druženja, povezovanja med ljudmi in seveda z tem interesom, stvarmi, ki te zanimajo, to z veseljem potem počneš. In to na vsak način drži. Saj sicer temu številni ne bi posvetili toliko ur svojega časa. In to brez plačila. Ja, res, ljubiteljski kulturi posvetimo veliko časa zato, ker je ljubiteljska, ker jo ljubimo. To je kultura, s katero se ne ukvarjamo profesionalno, se ukvarjamo za svoj prosti čas in za veselje, ki ga povzročamo našim gledalcem in pa tudi sebe. Kaj vam pomeni sodelovanje v tem žanru, v tej zvrsti kulture? Ja, to je neka ljubezen. Tako kot je že Matjaž rekel, veselje in tudi potem neko zadovoljstvo. Sprosti se nek adrenalin po vsakem nastopu, še posebej, če je veliko ljudi, publike in da so ti ljudje zadovoljni, se mi zdi, da smo mi še toliko bolj. In to te neprestavno hrani in tudi drži pri tem, da znova in znova greš. In kar je pri tem še posebej razveseljivo je to, da je v ljubiteljskih kulturnih vodah vedno več mladih. Ker mi je to všeč, rada bi spodbudila to kulturo, da bi mladi tudi prišli in se naučili, kako je bilo v starih časih plesati in peti. Kako se imate pri folklorni skupini? Zelo je zabavno, veliko se novega naučimo, hecamo se, družimo se. In to je sicer najpomembnejše. To pa ni ravno običajno, da so mladi v folklorah, a ne da ne? Ja, to je že težko jih dobiti, tako je. A smo kar veseli, da imamo ta mlade zraven, da bojo nas nadomeščali, kot mi smo pa že bolj v letah. Kako pa to, da ste se pred 5, 6 leti odločili na Razborju, da naredite folklorno skupino? Ja, to je pa na naša članica bila tako zagnana, da je skup spravila, pa imela vesele, pa nas pravila in mene, pa še eno v Ljubljano, pol smo pa začeli, čist na novo. Kaj ste pa šli v Ljubljano? Na to izpit za mentorja. Ni to kar tako, ne? Malo več, kakor smo pričakovali prej. Velik zalogaj so tudi narodne noše, ne? Ja, to pa je bilo kar težko, ja. Tako da smo dost smo iskali kar same doma pri okrog po domačih kmetih, pa da smo bolj tako posebna, ta kostum je narodni. Da nam je kar uspelo. Pa pride morda kdaj želja po prenehanju tovrstnega delovanja, ko se nakopiči veliko stvari naenkrat? Tudi kdaj. Povem po pravici, da tudi kdaj. Še posebej zaradi tega, ker so tudi naše službe naporne, dolge in včasih zvečer si misliš, oh, a zdaj pa spet navaje. Ampak nekak imamo to v krvi, v sebi in znova greš in je lušno. In prav to je najvažnejše, da je lušno. Tako za obiskovalce, kot tudi za izvajalce, kot je bilo tega dne, ko smo lahko videli in slišali rezultate neštetih vaj in se prepričali, da pa vsi še kljub temu vse to delajo z velikim veseljem. Za ljubiteljsko kulturo se nam očitno nikakor ni potrebno bati. Koroški medgeneracijski center so pred 2 letoma ustanovili občina Ravne na Koroškem, Koroški dom starostnikov Črneče ter Društvo upokojencev Ravne. Svoje prostore so si uredili v prostorih nekdanjega magistrata v centru mesta, kar pomeni, da so hkrati sredi pestrega vsakodnevnega dogajanja ter na ta način tudi za vse lahko dostopni in dosegljivi. Brez pretiravanja bi lahko za medgeneracijski center dejali tudi, da je nekakšna zgodba o uspehu. Zato so, razumljivo, občutki vseh vpletenih ob tej obletnici zelo lepi. Reči moram, da so dobri. Vedno, kadar je obletnica nečesa, kar na začetku je bilo sprejeto skepso, v nadaljevanju pa se pokaže kot zgodba o uspehu, je to občutek, ki ti da energijo za to, da
lahko obljubiš vsem, da bo ta zgodba v uspehu imela svoje lepo nadaljevanje. Center je odprt vsak dan med 9 in 17 uro, ob sobotah med 8 in 12, v tem času pa potekajo najrazličnejše organizirane in neorganizirane dejavnosti. Med prvimi še posebej izstopajo izobraževanja in predavanja, različni tečaji, ustvarjalne in rekreativne aktivnosti, lahko pa se obiskovalci tudi samo preprosto družijo, popijejo kavico in preberajo časopis. S katerimi dejavnostmi pa center pušča še posebej močan pečat v kraju? To so vse dejavnosti, ki pravzaprav pomenijo ustvarjanje, druženje, bivanje vseh generacij na Ravnah. Zlasti je medgeneracijski center posvečen starejši generaciji, ki se druži z mlajšimi. Tako da pravzaprav so vse sekcije, ki delujejo, od gledališke, kulinarične, dobrodelne, humanitarne, izjemno pomembne in dragocene, ter predstavljajo dodano vrednost v naši občini. Medgeneracijski center pa so, tako kot vsaka ustanova, ljudje, ki tam delujejo. Bodi si kot zaposleni ali pa kot prostovoljci. Največje kvalitete so seveda v prostorih, ki jih je občina namenila za delovanje centra. So odlični, bogati prostori na odlični lokaciji v središču mesta. Rezultati res kažejo, da so uporabniki zadovoljni z dejavnostmi. Saj je pri nas vedno pestro. Imamo do 2-3 aktivnosti vsak dan. Obiskovalci se imajo super, polepšamo jim dneve, zapolnimo jim dneve. Tudi res delamo tako, da si vsak predlog zapišemo, ga potem skušamo izvesti, smo na razpolago uporabnikom. Sicer pa je Koroški medgeneracijski center namenjen dobesedno vsem. Mlajši, srednji ter starejši generaciji. In ne, to ni le zapisano v njihovem programu. To na Ravnah tudi praktično izvajajo. Morda marsikdo ne ve, da so eni od stalnih obiskovalcev centra prav najmlajši, otroci vrtca Ravne na Koroškem. Z medgeneracijskim centrom Vrtec Ravne sodeluje mesečno, skoraj dvakrat prihajajo otroci v ta prostor, kjer skupaj z medgeneracijskim miksom, koroškim glasbenim miksom prepevajo, potem z fizioterapevtko telovadijo, prihajamo na enkratne priložnosti, kot so ti jutranji njihovi zajtrki na ulici. Seveda koristimo tudi za druge priložnosti njihove prostore, kjer izmenjujemo različna znanja, spretnosti. Skupaj organiziramo različne delavnice, kjer se mladi, malo manj mladi in pa otroci, tisti najmlajši, družijo skupaj. Predvsem se mi zdi pomembno to, da predšolski otrok ima priložnost pravzaprav sam doživeti tisto izkušnjo sobivanja, ker se mi zdi, da pač trend je tak, da smo starejši, ostajamo na svetu in da ne bomo takrat, ko bomo sami, tudi osamljeni. Najpogosteje pa v medgeneracijski center prihajajo starejši in upokojenci. In marsikateri med njimi z veseljem pove, da je to postal njegov drugi dom. Jaz se dosti dejavnosti udeležujem, tudi ob sredah hodim, to imamo šivanje, to je druženje in pomiritev. Pravzaprav se zelo fajn počutimo, no, smo ena vredna skupina. Kot nekakšen most med generacijama pa je s svojim projektom v center vstopila mlada akademska slikarka Katja Fele. Jaz sem v medgeneracijski center tukaj uvedla nov projekt oziroma aktivnost, medgeneracijski atelje, ki ga izvajamo od decembra lani. Gre za vezenje gobelina v večjem formatu in sicer 2x3 metre z motivom računalniške oziroma ekranske, televizijske, skratka ekranske motnje. V tem primeru gre v bistvu za umetniški projekt, kateremu sem povabila starejše in tudi vse generacije, pri katerem se v bistvu združita tako izvedba in motiv. In v bistvu ta izvedba je vezana na to rokodelstvo, na vezenje gobelina, torej starejše tehnike, ki so včasih pomenile popestritev prostega časa. Z nekim sodobnim motivom, ki je pa mogoče bliže mlajšim in tukaj se združita zdaj te dve različni perspektivi oziroma različni perspektivi razumevanja. Mladost ni samo nevednost in starost že dolgo ni več sinonim za utrujenost in betežnost. Oboji, mladi in malo manj mladi, so vedoželjni, polni volje in energije ter želje po druženju in prijateljstvu. In če kje, je v Koroškem medgeneracijskem centru na Ravnah prostor, kjer se oboji ne le srečajo, temveč lahko tudi aktivno sodelujejo, soustvarjajo in sobivajo.
in verjetno je prav v tem sprejemanju, povezovanju in odprtosti naša prihodnost. Bolj kakovostna ali pa celo edina prava in mogoča prihodnost. Če kdo, potem športniki skrbijo za promocijo občine, regije in države. Tudi na Ravnah je tako in tej občini so v torek podelili priznanja najboljšim športnikom, ekipi in mladim perspektivnim športnikom za leto 2015. S tem se zahvalijo vsem tistim, ki veliko svojega časa posvetijo športu ter k tej dejavnosti svojim zgledom pritegnejo tudi mlade. V dneh med 20. in 29. majem na Ravnah potekajo že 12. tradicionalni šaterjevi dnevi, poimenovani po dolgoletnem športnem funkcionarju, Blodkovemu nagrajencu Jožetu Šaterju. Na več lokacijah v kraju so se in se bodo odvijali najrazličnejši dogodki, prireditve ter vodene dejavnosti povezani s športom. Najbolj svečan del tedna športa pa je bila seveda podelitev priznanj najboljšim športnicam in športnikom za preteklo koledarsko leto. Poglejte, letos na Ravnah že 12. organiziramo teden športa. Namen tega tedna športa pa je v prvi vrsti, da posvetimo spomin preminulemu dolgoletnemu športnemu delavcu Jožetu Šatrju. Po drugi strani pa hočemo med Ravenčani prikazati, katere športne aktivnosti imamo na Ravnah in jih povabiti, da se jih pač aktivno udeležijo. V okviru tega tedna športa poteka tudi vsako leto ta svečanost, na kateri proglasimo najboljše športnike, športnice, športno ekipo in perspektivne športnice za leto 2000, v letošnjem letu pa za leto 2015. Ne. Na Ravnah so lahko ponosni na marsikaj. A če kaj, potem je ravno šport tisti, po katerem so Ravne znane in prepoznavne. Šport pa so ljudje, posamezniki, tekmovalci in rekreativci. In prav oni so tisti, ki svojim zgledom, hote ali ne hote, prispevajo tudi v dobrobit kraja. Vsekakor je šport aktivnost, za katero si želimo, da bi jo pravzaprav gojili vsi mladi, ampak so za šport se odločijo tisti, ki imajo to željo in je to izjemnega pomena tako za njih, kot so tudi za nas, kajti s športnimi uspehi, ki pridejo za najboljše, najbolj talentirane, najbolj delovne, najbolj pridne, so tudi so naši predstavniki, se z njimi poistovetimo, navijamo za njih, krepijo tako zavest o nas, so naši ambasadori, zlasti so tisti, ki predstavljajo ne samo Ravne, ampak tudi potem Koroško oziroma kar celo državo, torej so državni prvaki, osvajajo evropska prvenstva, tako da vse to je izjemnega pomena za našo skupnost. Želimo pa seveda, da bi bilo čim več mladih v tej dejavnosti. Ravne so športnikom zelo naklonjena občina, saj mladim nudijo vso potrebno infrastrukturo, da lahko kvalitetno in nemoteno trenirajo. Skoraj da tudi ni športa, ki se ga tukaj ne bi dalo trenirati. Zato ne preseneča, da v kraju vsak dan trenira preko 500 otrok. Seveda pa se vedno najdejo tudi tisti posamezniki ali ekipe, ki izstopajo iz povprečja, ki so najboljši med izjemnimi. In ti so si tudi zaslužili priznanja ter nazive najboljših športnikov v občini Ravne. Kriterije imamo, v bistvu je Zveza športnih društv oziroma izvršni odbor je sprejel pravilnik o nagrajevanju športnikov, kjer mislim, da smo zelo kvalitetno določili te kriterije. Vsako leto pozovemo klube, da predlagajo športnike, na kar se sestane izvršni odbor Zveze in pregledamo vse prijave oziroma vse predloge in na podlagi pravilnika pač izberemo tiste najboljše. Na podlagi seveda njihovih rezultatov iz leta 2015. Ne. Najboljši športnik je že 11. leto zapored tako postal plavalec Ravenskega plavalnega kluba Fužinar Damir Dugonjić, ki je sicer vajen zmagovalnih stopničk, kolajn in pokalov, a priznava, da mu tudi ta iz domačega kraja pomenijo zelo veliko. Ja, definitivno. Vedno moraš nekaj začeti in začeti moraš v domačem kraju, tako da vsako leto to mi priznanje mi pomeni ogromno, da se med domačimi, da mene izvolijo kot najboljšega, mi pomeni zelo veliko. Plavci ponavadi ne osvajamo takih prestižnih nagrad v Sloveniji, kot na splošno plavanje ni nek, v Sloveniji, vsaj govorim, popularni šport,
Moram pa reči, da na Koroškem je en izmed najbolj priljubljenih, tako da sem vesel, da vse nekje v nekem kraju je plavanje zakon šport. Naziv najboljše športnice za leto 2015 je prav tako pripadel plavalki Fužinarja Gaji Natlačen. Pravi, da se za tem bleščečim nazivom skriva veliko manj sijajno delo. Ja, definitivno se za tem skriva veliko, veliko trdega dela, veliko spalnov in padcev, tudi potem, ko ti ne uspe, se še jedno mora zmotivirati, jeti naprej. Drugače pa ustajanje v petih zjutraj, treningi dvakrat na dan, po dve uri pa pol, tako da res trdo delo pa ustrajnost. Pri Gaji pa smo preverili še, ali so plavalci res najbolj trmasti športniki in plavanje najbolj zahteven šport, kar se tiče treningov. Ja, jaz mislim, da je to res, to se tudi pokaže na naših karakterih, a ne? Tudi v pač življenju, ampak ja, moraš biti pa res trmast za to, da ustrajaš, tudi nečemo pol, ko ne gre, pa skočiš v vodo, pa še vedno pokažeš to. Za najboljšo športno ekipo so na Ravnah razglasili žensko ekipo namiznoteniškega kluba Interdiskont Fužine Ravne. Ta naziv jim je pripadal že 12-tič, a še vedno jim opaženost in priznanje veliko pomenita. Jaz moram reči, da punce so res dobre, zato ker že vrsto let posegamo po naslovu državnih prvak in vsako leto se je pač treba znova in znova dokazovati, tako da ni jim bilo lahko. No. Preko 20 posameznikov pa je leto sprejelo tudi priznanja za perspektivne mlade športnike, ki se proti zvezdam šele vzpenjajo, a tudi na tej poti že nizajo odlične športne rezultate. Zato jim je dobronameren nasvet namenila tudi nekdanja priznana in zelo uspešna paraolimpijska tekmovalka v namiznem tenisu Mateja Pintar, ki je v Atenah leta 2004 dobila celo zlato medaljo. Ja, predvsem jaz mislim, da delo, no, tako da zelo paziti tudi na poškodbe, kar je sicer bolj vloga trenerja kot pa samega športnika, ampak ja, naj cenijo svoje trenerje, naj jih poslušajo, naj se učijo, predvsem pa ja, vztrajnost in delo. Če kdo, potem bo ravno Pintarjeva, ki je tako na svoji športni kot osebni življenjski poti doživela in preživela že marsikaj, vedela, kaj je prav. Zato mi le še vsem dobitnikom priznanj še enkrat iskreno čestitamo in jim želimo veliko uspehov na njihovi športni poti tudi v prihodnje. Maj, mesec mladosti in ljubezni, se počasi izteka. A pregovor pravi nekako tako. Ne žalujte za tistim, kar je minilo, temveč se veselite, da se je sploh zgodilo. Upamo torej, da vam je maj pustil lepe trenutke, doživetja in spomine. Prav to pa si želimo tudi za našo oddajo Koroški dogodki, ki je za danes končana. V svojo družbo vas ponovno vabimo naslednji petek. Do takrat pa imejte se lepo in nasvidenje.